Jaz sem Gregor Divjak, po karakterju včasih tudi Divjak. Sem trener športne gimnastike, star sem 29 let, prihajam iz Sevnice. Ko sem prvič videl reklamo za Exatlon, sem v bistvu videl vse te zanimive skoke, padce v vodo, plazenja. Sem v bistvu mislil, ej, se to pa je lahko tudi za mene. Sem vsestranski in ustrajen, zato me nič ne more ustaviti.